Music Club. Dame in gospodje, šov Resnica ali laž in vaš gostitelj Sašo Stare. Hej, dobro večer in dobrodošli v spletnem šovu Resnica ali laž. Ta šov je poleg recesije še edin spomin na korono. Tako, to je, je pa, sorry. Hvala sem pozitivno začeti. Sorry, je bilo prehard. Ne, je bilo prehard. Cool je bilo. On point. Ne, je bilo super. Bilo je res. To so sta edine dve stvari. Sam da ta šov nas spomne na ta dobre stvari, ne? Ja, absolutno. To, kako smo skup prišli. Ja, kako smo skup prišli, kako smo se fajn imeli, kako smo ustvarjali nadaljavo. To je tako, tak lepi spomini so. Moram reči, da je kar malo nostalgično. Meni je nekaj par... Pizda šmic. Super. Ja, ne. Ej, kaj če zdaj ima računalnik faso virus? Yeah. O ne. No, v glavnem, ta šov je še zmer za ston, kar je kriminalno, glede na vse te šale. Lej, lihkar ste to s kašaljem, pa to klasično in vrhunsko. Je pa res še zmer za ston, tako da edina vstopnina, ki jo imamo, je, da deliš tale video naokol, lej, da bo čim več ljudi lahko z nami delili te lepe spomine. Tako da toliko ljudi, ki zdaj le gleda, toliko naj tudi pošera. Please, dajte ta share button spusen... A sem pozabil, kako je word. Dajte ta share button. Pritisnite. Ne vem, kaj sem hotel reči. Spucati sem hotel reči. Udar, ne, vse v redu. Besede včas nimajo smisla. Tako se rodijo nove besede. Tako da, peklaj, dej plis, ufurej to besedo v SSKJ. Spucati se to. Ja, spucati. Spucamo tole, no. V glavnem, jaz upam, da ste pošerali... Če bi nas pa še radi podprli na drugačne načine, pa dejte tudi, nas lahko podprete prek PayPala, zdaj bo v komentarje priletel en link in če nas tam podprete, nam to ful veliko pomeni. S tem pa je lahko delamo boljše šove, včasih to zdaj celo prenesemo v live šove, tako da nas lahko tudi live prijete gledati, pa vidite, kaj vaš nar ustvar. To je dobro. Dobar. Po moje je okej. Okay. Ej, mislim, no, vice, cool. Da si profi, no. Yeah. Ja. V glavnem. Dajmo spoznati naše nocojšnje lažnivce. Z nami je Rok Bohinc. Rok, živjo. Jo, kaj zdaj? Zdravo. A tako lepo. No, ne bom tako bom te pustil. No, ja, debo, da bi tako. Dično. Ko si kaj, no? Ej, v redu sem. Prele sem... Jedi Mind trikal svojega otroka, da je zaspal in zdaj mislim, da bom osvojil celo galaksijo. Jaz mislim, da... Kako si ga pa Jedi Mind trikal? Kaj sem rekel, zaspan si? Ja, ful dolg, da sem modelil to in potem, ker ni to deloval, sem ga ves cajt zibal zraven pa mu pel spavanke in na eni točki je rekel, škva, jaz ne močem več tega poslušati in je bilo... Kjero spavanko pa? Ja. Mogoče zarjavele trobente pa prostitutka od Adi Smolarja. Ne glih uspavalne pesmi, ampak lahko jih jaz pojem so zelo vize. Vse je malo, da je te prostitutke, recimo. No? Pa si mu dal pa še malo dekco s šnapcem za cuzat, pa je zaspal.
O, mislim, močno občka je pa vedno zraven. Jaz ga sam še prišel. Stari, v Šenčurju je vedno 0,1 promil alkohola. Ja. Pa vse se konča s Klemnom, Klemnom, klasika. Absolutno. Ja. Ne vem, kva delaš še kaj v Šenčurju. Ej, a ti jaz povem eno skrivnost. Če zdaj malo ti zapoješ, bo folk, folk bo toliko doniral, stari. E, to bo novo. Model, če zdaj jaz zapojem v spanko, bo ljudje zaspali. Tako da, zakaj bi hodil to nadel? E, I rest my case. Ok, to je fair. Super. Dobar se je zmuzno. Dobar se, lepa, lepa. Sam domo ni treba peti. Je cool, no, to je bil Rok. Zdaj bo naslednj, ko bo danes lagal ali pa govoril resnica, je Matjaž Peklaj. Jo, Matjaž! Hej, kaj zdaj, folk? Kaj zdaj? Ja, jaz, sem, jaz imam te pokraške sončne špegle, zato ker, zato ker sem si šel dioptrijo operirati. Tako da zanimam več navadnih špeglov, nisem več špeglar. In... Okay. Sem pa malo občutljivček na zdaj svetlobo, cool, ne? Ko nimaš, zdaj si imaš cool. Sočno čala, ko si cool, cool, ne? Občutljiv ja, si na sem... svetlobo, ne? Ja, ja, to je, to je. In zato je, imaš pa to. Definitivno sem bolj cool. Pa malo ja. Nevaren, mogoče. Ampak vse to, je, to gre z roko v roki, ne? Mislim, jaz se te bojim, že odkar te poznam. Tudi, ker to... sem še bil špegler, ne? Mislim, ja, se zdaj tehnično gledano... Ne, mislim, nisem. Si, ampak si cool špegler. Lej, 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 lej. Sem pa cool. Gledaš mene... Ješ nek pifler, špegler, kva je to, ne? Ja, jaz pa ta cool. Topless odbojka na plaži, ne? Tam aloh? Aloh? Jaz bi samo eno stvar povedal, ne? Peki, zdaj ti mogoče tega ne vidiš, ker si v Easy City Wonder, ampak... jaz vse vidim, stari. Ja, mislim... tem, mi tudi vidimo vse, kar ti gledaš, tako da daj plis zapri une zavite ja, s porhabom. No, aloh, ja, plis. ja, fak, dobil ste me, čaki, kaj je ta bohnova mami, klik, okej, okay. Kaj še imamo? ah, bad boy, ne, bad no. boy, what you gonna do? Ej, ta tret, ki bo pa danes lagal, ali pa govoril resnico, pa je Nate Schmidt, Nate! Zdaj, da mi poje iskreno, koliko tebe skrbi, ja. Ker zdaj one dva pred tabo sta imela res vrhunske izhode, tako res dobro sta, ja. Iz, ja. Sta šla ja. Ven, a imaš ti to zdaj, ti boš zdaj, mislim, pričakovanja so velika. Jaz bom kar klev stov, ker nočem zafrkan tega in bom samo rekel, lej, na neki točki bomo štire kle, ne, ja. Pa bom svoj izhod prišparal za konc te predstave, tako da morate čisto. Uf, sam da veš, da zdaj pričakujemo, jaz si bom zapisal, da slučajno ne pozabim. Ja, dej, ne si analogno zapisal. Si bom zapisal. Nates zaključi okay, čak, gledam, predstavo. Okay. Ej, dej, okay. Folk samo lahko... v komentarje napišite. V komentarje mu napišite, pa mu pomagajte. Okay. Vrhunsko. Ok, dej, brite vsi noter, prosim, brite vsi noter. Jo, jo. Zafrknu me, zafrknu. Zdravo ljudje. Ja. V komentarje napišite, kako bo Nate zaključil predstavo, pa jo bo mogoče tako slobo. Enač, nazaj smo, ne? Spet ne, se vidimo takole. V bistvu, že kar nekaj časa. Mene ni bilo zdaj dva meseca, mislim, da. Fajn je biti živ. Jaz predlagam, gremo malo pogledati, kaj folk prav. Peklaj, kar priznaj, da je to zaradi tega, ja, da bo šlo poker face imel. Se pravim, to je poker face. Jaz sem ugotovil, da me folk dobijo, če gledam gor ali dol, en kup enih analitikov je. Tako da sončni špegli ja. So the way to go. To je the way to go. Kocbeko duh prav, evo me malo zamujam. Vsi like, share, subscribe, pa dejte donirati. Hvala, Kocbeko duh. To je to, lej. Jaš like a boss. Pa famič Nate, ne, kva bo to. Nate bo zihar zapel, kakšen komat od let 3. Lej, to je že ena ideja, ne? Ja? So pa to slabi špegli. No. Zapel bo Mama Šč. Kva to? A, maybe? Ne vem. Mama Šč. Zglej, dejmo... Zdaj, a veš, če se je Rok zdaj izmaknil, da ne bo pel, veš kaj, jaz se bom tudi. Tako da, čeprav pa druga je pa Anita napisala striptizom, tako da maybe bom raj pel. jaz mislim, da kaj od tega... Bo bolj nelagodno ljudem. Striptiz ali petje, jaz bi šel striptiz. Mislim, da bo pel. Sem te slišal že pet in videl sem tako. Ne, starec, in videl si me goga, ne. Mogoče sem. Mal sem, pa sem pa malo nazaj dobo, pa sem pa zdaj spet malo skuš. Pa še bom. Ja. Lej bomo videli. Sploh od prsi gor, na polno si skušal. Tlele je the best, je, ne. Ja, sploh to ne vidiš. Spodi, školiko sem od spodi skušal. V noge.
Jaz sem zadnjič bil tako fak. Jaz sem bil zadnjič, ko sem bil prestareto, sem bil tako fak, kva imate te zobotrebce na sedežni, pa sem bil pa tako, fak, to so od stareta noge. To so stareta noge. Zdaj se vidi, koliko je moja sama podoba slabša, ker jaz sem hotel one kitajske palčke reči, ti si pa rekel zobotrebci, tako da, veš, le, drugi ljudje zmer boljš vidijo. V glavnem, dajmo kar začeti, zalutali smo. Zobotrebci so starši od kitajskih palčk, stari by far. Če so, če so. Ena resnica in ena laž. Ej, a lahko začnem. Okay. Ena resnica pa ena laž, a lahko nekaj. Ena resnica in ena laž je za vsaga laži, sem se zmislil jaz in noben... razen tekmovalcev. Romeno tekmovalcev razen svoje resnice ne ve nič. Cela fora je, da ugotovijo, kaj je res in kaj ne. Zdaj, da boste lahko tudi vi vodili svoje točke, bo zdaj le preletel tudi en link v komentarje, oziroma link je že v opisu tega videa, tako da, če ste bili pozorni, ste že videli ta link. Šmit, kva je to skledo, stari, ej? Iz česa ti piješ, kva je to noter? Iz česa ti piješ, Harry Potter? Kva je to župa, stari? Harry Potter. Ne, jaz imam čajčka, imam malo radenske, ali tako za zraven, pa imam pa malo viskija. To je moj bar. Ti imaš to je ta zdravilni trio, pač, če si prehlajen. Ja, to je to. Čaj, nizka viskija. V komentarji je zdaj le pršel link, da... Cute cup. Je prišel link, na kjer si lahko vi beležite svoje točke, mi pa gremo kar začeti. In sicer prvi na vrsti je Nates. Nates, poveš številko ena ali pa številko dve, pod eno od teh se skriva laž, pod drugo resnica, noben ne ve, pod kjer ve kaj. Cool, daj mi kar številko ena za začetek. Številko ena, v redu. Besede so moje sovražnice danes. Aj, čakaj, zdaj moram pa bolj takole iti. Ja, bolj resno, pa Nates, številka. Bebe so mi na sanskem moškem podarile za ston OnlyFans dostop. Tiste je pač, kaj ga imajo. Aha, no, se glih to sem nam vprašal, katere bebe? Ja. Ja. Ej, je bilo kar velik, ne? Mislim, je množina, ne? Ker Rok je subscriber na vse. On točen ve, kjere imajo OnlyFans, pa kjere ne. Ja, tako da gremo, kar po imensko mi začni govoriti, katera ti je dala. Ne bom Rok, ti po imensko govoril. Jaz ti dam 100 evrov, če bi lahko... Čaki, jaz ti dam 100 evrov, Rok, če bi po imensko lahko poveš ime pa prime kot ene od ljudi, od punc, ki so bile v... Fak, od ene? Oh my god, samo od ene. Se vem. Čaki. Ime pa prime. Ime pa prime. Neč mi ne bila. Seveda ime. Pa. A res ne, tudi ene. Jaz mislim, da je bila ena Samantha. Ne. To se misliš, kot ime za sanskega moškega. Ne? Ne. Okay, pa ne. Ne, isti del zase, če mi samo ene. Ej, sprav, okay, okay. Kolik dostopov si dobil? Nates. Ariana ja. Di Palma. Ja. Stojo, to, stare. Ime v primek? Stari. To je ime, ja, to Di Palma. To je. Fak, da smo mi propogugli. A si pogooglil vmes? Ne, nisem, presežen, da nisem pogooglil. Ja, ampak jaz mislim, da ne moramo to šteti, ker to ni njeno polno imeno. Zmila še ne. Je mislim, Ariana neki bilo... Di Palma. A ja, ne, še sredo. Jasko se piše Di Palma. Šarko zanima, če ne, si kje pogledal, če si kje ja, pogledal si, na OnlyFans. To tudi mene zanima. A si čekno? Ja, se to bilo takrat od začetka, kao, zato rekli so, daj pet gor, ti mi to damo, zaradi tega, da gre pol ta logaritem gor, ali neki, ne vem, jaz ne poznam tega toliko. Se pravi, dober ti so vzbil. Takrat nisem tega toliko poznal. Pomagati si hotel, kun sem pa si rekel, pa bom. Zdaj pa še kr sem. In ker si pa izteče čez dva mesta, zato sem rekel, da je to zdaj trenutek, da mal dam to prostor, tako dajmo še za en let. So pa same, niso njudno. So pa v bistvu zelo šik erotične fotografije so. Kot jih z monoklom gledaš, pa... Ja, čaj zraven srebaš. Ja, te stvari, ja. Izvoljaj, razlog, kot da bereš članke v Playboyu, ne, tako. Ja, mislim, ja, sam Playboya se kupuje za člankov, ne. Absolutno. Ja, mislim, da Playboya ni več, mislim, da so bankrotirani in ga ni več. Playboy šu bye bye. Slovenski. Ja, okay. Vsi, svetovni.
Ti, in kako ste pa prišli do tega? To so pač samo en dan ste tam bili, da ste v uni sobi od zadnje neke banane, pa ananas ali kaj, in pol so tako te bebe prišli in so bili. Tako veš, kaj smo razmišljali, a bi nas ti gledal gole, kle imaš te OnlyFans profil? Prvo zvore, niso gole. Mislim, sorry, a bi ti gledal naše zelo šik, erotične fotografije. Erotične fotografije. Kot prvo. Kot drugo je bilo pa dejansko tako, da sem, tam smo imeli en brief za en skupinski zmenk in prijem noti in sem bil tako, hej, kjera ima OnlyFans? In potem vse tako so bili, ha, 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 in potem so tako štiri dvigljene roko, praktično tako je, pa sem rekel, cool. In potem to se nič ni zgodilo, pa čez en teden, recimo, ko smo snemali nekaj drugega, kaj sem se dejansko ful malo z njimi družil, so rekli, lej, lej, lahko pogledaš, bla, bla, pa jaz tako fakt, nimamo nekaj časa, daj te bom dodala kot tega memberja, kakorkoli so. Prijatelj. Member. Ja. Intimnega frenda. Tis, kar ima cela moja družina dostop, bo zdaj še ti dobil. Pa pa poglej, če boš hotel, kao, pa tako. Cela tvoja, čak, Rok, cela tvoja družina gleda OnlyFans od, kaj? Ne, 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 te bebe. Kako Netflix, ne, ja, ja, družinski. Ja. Ja. Ker ješ tako, moj prvi največji fan je moj oče, okej? Okay? Točno, Jesus. A so ti z laserjem še kaj odstranili? Še kakšen... so šli preglobok. Šli so preglobok. Preglobok. So šli preglobok. Ma, ne, ja, malo smo ti popravili, smo ti uč, pa ene par inhibicij smo ti izbrisali. Je to cool. Sam nekaj ti moramo na hrbtu glave, na hrbtu ti moramo nekaj zašiti tukaj na zatilju. Neka luknja se je naredila. Ok, se pravi, kaj je ta na že pravo laž? Inač, a videl, kaj videl, mislite, fanta? A imate še kakšno vprašanje, ali gremo kar na glasovanje? Okay, pa apsolutno nimamo fotomaterijala. Jaz imam eno vprašanje, ampak kar izvoli bo. V bistvu, kar me zanima je, a ti je Blaž tudi dostop do svojega OnlyFans akaunta? Ne, on ga ima. Se ga nima. A ja, ne, se pa ga... Ne, jaz tudi... Ne, nima. Sam bebe pa. veš kaj pa mene zanima, ker si rekel, da to je pol en teden kasneje bilo, da so ti dale dodale kot membre. A to so one štiri pol skupi prišenje so bile tako, smo se pogovarjali, ali je tako ena vprašava rekla, veš kaj, jaz te bom kar dodala kot membre, pa so bile še druge, tako in nočmo zdaj me izpasta ene presice, valj, da te bomo še mi dodale. Ne, možno je, da en teden v tem času, one so se ful pogovarjali, pol verjetno o tem, ko se mi nismo valj, da kar kaj družil, se če od drugega pogovarjati, kakor od o tep, pa o svojih OnlyFans. Ja, s tem mislim. Ledu. Ne, a bi dala OnlyFans account? Ne, isto je bila, neka šala je bila, sam te šale se pa naspomnim čistko dobro. Isto, spet, v istem settingu, vse bebe so bile, prijem noter. Ljudje, ljudje napište komentarje. A sem nekaj zagrešil zdaj, kaj bilo? Ne, sam dobro, ljudje napište komentarje, ali mislite, da Nate laže, ali govori resnice, o samo bebe na sanskem moškem res podarile za ston OnlyFans. Dostop, takole, zajebanje čistnejc. Mi pa pogledamo, par ljudi že napisali, kaj je ta naj napisala, laž, tole zvoni kot laž, Mateja laž, David prav laž, jaz mislim, da je on kupil. Ko ni resnica in laž, v večerih Nate gleda OnlyFans. Laž. Jaz malo zamujam, pa pravim, da for sure laž. torej, ne pozabati, če želite spremljati svoje točke, greste lahko v komentarje, oziroma na tale link, ki je v komentarjih, pa si beležite svoje pravilne odgovore. Kaj pa pravi Rok Bohinc na to? Ljudje pravijo, da laže. Jorek pravi, da govori resnico. Pobožno želje. Jaz si želim, da je bilo to res, ampak mislim, da je to absolutna laž, zato ker poznam od Nejca punco in mislim, da bi bila trupla, če bi se kaj tazega zgodil. Začenši šmitom in mislim, da sanski moški bi se končal za eno veliko tragedijo. Trupla? Ja, pol tekmovalk sploh bi bilo tako, ne moramo. A ja, njih bi bila, ali njega bi bila? Njih. Tudi njega, stari, vse. Sploh ne bi zaključil sezone, fertik bi bilo. A se sam gledaš, kaj bi, a se ti bojiš gledat, Rok? Mislim, a si ti, a te rabimo rešati, daj dvakrat pomežikan, če rabiš, oziroma do konca šova lahko kadarkoli pomežikneš. Če ne boš pomežiknil, niti enkrat, to pomeni, da si varen. Če boš pa do konca šova vsej enkrat pomežiknil, te bomo pa šli rešati. Ok, Peklaj, kaj je Peklaj prav? Jaz se moram pa sam še napisati, da bom tako lepo kukar, evo, jaz tudi mislim, da je laž. No, super. Laž! Ja, jaz si želim, da bi bilo res. Jaz mislim, da je to tudi čist možno, da se motim, ampak
Mislim pa, da je laž. Jaz upam, da se motam. Jaz bi bil tudi tako vesel za Nejca stari, če je to resnica. Res. Ok. Inače, ljudje so povedali, zdaj pa sam Nejc. Nejc mora povedati, da je to resnica ali je to laž. Ja, boj si, glede na to, kako ste me obtožili, tega je OnlyFansov, ne bom šeril z vami, ker tudi ne moram, ker nijem nastopa. Tako, to je bila ena masna laž. Mislim, laž, ni bila masna. Ne, najde pa, ki imam jaz ta moj listek. Klej, nekaj sem ga dal, kaj še kam tako lepo narisan. Pozna se, da ne delamo zdaj vsak teden tega, ne? Niso te listki povsod. Enač, vsak od vaja dobi po eno piko. Ljudje, če ste pravilno ugotovili, dajte sami sebi tudi eno piko. Mi pa gremo naprej, sicer na vrsti je prva skupna. Nejc, ti si se zdaj zagovarjal, zdaj boš pa ti sprašal. Zagovarjala se bosta pa Rok in Matjaž, ker imamo eno trditev, ampak samo za enega izmed njiju. Ta trditev velja. Rok, boš ti začel? Bom. Butn. Butni. Pam. Enkrat sem igral Primorca. Matjaž? Enkrat sem igral Primorca. Ok. Jaz z njima obema že toliko časa igram impro, da sem prepričan, da sta oba dva na neki točki to počela. Matjaž sicer bistveno boljš kot Bohan, ker Matjaž je bil že od nekde, je bil ta človek na glasu. Okay. Ne, ne, absolutno, absolutno. Rok je, je bil ta Primorc, ki je tako, make mona, make to, pa pa čez 30 sekund v glavno, mega sem. Evo, sem popravil, sem popravil, da bo jasno. To je čist moja napaka. No da, ja, še enkrat preberem. To sem se še enkrat. Enkrat sem igral Primorca v serijo. Ne, čaki, v serijo sem ga igral. Ne. Tako, ok. A lahko preberete, še enkrat prosim. Enkrat sem igral Primorca v seriji. Ok. Enkrat sem igral Primorca v seriji. Hvala. Okay. Evo, popravljeno. Zdaj pa jaz prosim publiko, da mi napišete en stavk, ki ga boste oba probala po primorsko prebrati. Tako da, ne ta prompt, publiko, prompt, en stavk je bilo. V komentarje rabimo en stavk, da ga boste prebrala kot Primorca. Okay? Kot Primorca. David je nam rekel, za enkrat povesta, samo enkrat. Katera... Ja, kar praši. Lahko pa za začetek povedal sem, kakšna je bila serija. Je bilo to okay, na TV-ju, je bilo tako nekaj spletna serija, ali kaj je bilo? Rok. To je bila nadaljevanka na televiziji. Tako, predvajena tudi. Ne, sam dal se, sam screenshot so dal gor. Ne, a je to ja, sad tako neki, ti si snemal enega pilota in pol je bil zavrnen, ali pa kaj, ne? Ne, mi je zelo všeč, da razmišljaj, da sem jaz snemal enega pilota, v katerem ti nisi sodelo in ga nisi videl in sploh nisi slišal. Ampak ne, jaz sem igral v nadaljevanki, ki se je predvajala na televiziji Primorca. Okej. Kao, jaz pa zelo podobno, samo ni bila nadaljevanka, bila je nizanka. Una odnosih, a veš, kaj Lotos Vincent Šparovc pa ima že dok nazaj. Zdaj pa, en stavk je prišel odkud koga duha. Zelo rad gobarim po nanosu, še posebej, ko dežuje. Tako da, mogoče najprej... Zelo dobro prebrava. Najprej Rok, da nam ponavljal za peklajem. Ma, zelo rad gobarim po nanosu, še posebej, ko dežuje. To je bilo dračko, ok. To je bilo kar dobro. To je bilo za predvajati po TV-ju. To je bilo. Zelo rad hobarim po nanosu, ima še posebej, ko dežuje. No, tako se pa to naredi, ne. A veš, to je pa... No, ampak Matjaž je rekel hobarim zaradi tega, ker je pač bolj iz severnega dela Primorske. Ja, absolutno. Absolutno, jaz sem... Kar še en stavk, da se probam prepričati. Rok? Ma s kafetjerom izkuhajo kafe v Ajdovščini. Če je dal noter. Aj to... Ajdovščini. Aj, pa sem došli izraven tudi. Čak, ne zdaj skrivati, lele, peklaj. Sam res. S kafetjerom izkuhajo kafe v Ajdovščini. Pa mogoče ne vem zdaj, no ne vem. Ok, tega pa ne boš, kaj. Katera vloga pa je bila? Ma pej, diskariolo po kalcete. To je že napisan, tako baš, da ne možeš drugače prebrati. Ej, okay. Zdaj, sorry, imel sem dobo vmes, kaj govorimo. Tako je
Primorska nam je poslala mail. Primorska nam je poslala mail. Rekla, če lahko nehamo, ker ni ok. Okay, okay, tako da okay, okay. Sam še enega, več ne. No, ja. Okay, kaj je bila vloga? Koga zdaj sprašuješ? Ja, koga, ja. Oba, to je vprašanje za oba. Tako da Rok mogoče najprej. Ja. Kaj je bila tvoja serija, Rok? Jaz sem igral strica od enega fanta, ki so mu ukradel denarnico. Pah, kako 10 na ključnih besed dati skrat. Lepo. Matjaž. Jaz sem bil pa kelner v ošteriji na Primorskem, kamer sta Lotos pa ta glavna igralka prišla imeti tja neko obletnico ali kar kol. Se me pa kar dosti slišal, pa bolj malo videl, ker večinoma sem bil tako do... A veš, ona dva sta sedela, jaz sem prišel tako do Jošku kadr, pa enkrat sem se sklonil. Ampak se me pa slišal, ko sem govoril. Ko si govoril. Okay. Ko sem govoril, so me pa slišali. A to je bilo isto, na RTV. Ja, ljudje, pejte v komentarje pa napište, za koga mislite, da ta resnica velja. Za Roka ali pa za Matjaža. Kdo je zares igral Primorca v seriji? Nejca, se tebi že kje svita. Ma, toliko sem bil prepričan, da zdaj nisem več, ne. A si začel po Primorsk, pa si se pa spomnil, da nam grozi Primorska, pa si nehal. Si ja, bil, ma, pa sem tako. Ja, ne, v resnici sem tudi Rok presenetil s tem svojim naglasom. Moram priznat. Ja. Pa, ne, veš kaj. A te, mogoče ti ljudje lahko pomagajo, ker, ja. Ker Šarka je napisala Matjaž, Klemen je napisal Rok, in pa I cast mustache je napisal odpreslo imdb. Matjaž, Rok. Rok, vidiš, so na, vidiš ja. Smo na 50-50, ne? Nismo na 50-50. Ne več ljudje za Matjaža. Ja. Ampak se jaz zaključil s svojim feelingom v jajčku, da bi to Matjaž. Model, kateri jajček se oglaša? Matjaž, očitno. Ja? Ne. Matjaž, ti praviš Matjaž. Ljudje večinoma pravi Matjaž. Je noč, potem bom povedati fanta na 3-4. Daj pa takole. Roke na 3-4 pokažta resnica ali laž. Kaj, Šmit? Neč. 3-4, zdaj. Lepa, Rok. Ja. Se pravim, presenetil sem z naglasom, mogo biti s to, ker se vidi, da si vadil primorščino. Ej, sem vadil. Na eni točki so mi celo rekel, preveč je bilo. Tako da sem mogo malo to nadati primorščino. Kaj, preveč je bilo moštajerca v tem? Preveč ne sam, da je igral. Mi imamo posnetek. To mi deli. Da ga bomo videli, tako. To je pa vredno. Fak, kjer od teh 20 ti bohem? Jaz sem več kot očitno ta desen tle. No? A si pripričan, da sva na pravem mestu? No ja, tukaj nekje mora biti. No, kaj pa imamo tu? Ma kaki no? Stric Daniel? Ma to še mora, joj! Pozdravljen! Zdravo, me veseli. Ma, kaj od tukaj? Ma prišel sem na ogled skladiščnih prostorov. V trgovini pričakujemo večjo količino zalog. Ma sem si rekel, da potrebujem tudi večje prostore za skladiščenje. Ma kaj pa vi tu? Ja, alc mi ukradel denarnico, pa smo šla po ukrepitve. Denarnico so ti ukradli? Ma ko si ti? Tarek Queen! To moraš takoj poklicati na banko, da ti deaktivirajo kartico. Ma banka ti od preklica dalje krije vse nepotrjene transakcije nad 50... Ej! Stari, to je zlato! To je zlato! Svaka čast! Kako je, moj bog! Daj bo to predvajal, ampak zakaj tega ni bilo v mojem življenju že prej? To je bilo letos med poletjem, po mojo, da posneti in predvajal, ne, oziroma, septembra je bilo predvajal, last state. Fora je bila, jaz dobim scenarij in tam piše samo Rok Stric iz Primorske. In jaz kličem režiserja, ej, sad ti si se zmotil, ne, jaz nisem iz Primorske. Ne, dajmo probat, kako je ti si iz Primorske. In sem odfuril, celo zadeval v primorščini. Svaka čast. Kamali so se včasih, okay. Vsega tukaj, toliko smejali, toliko smo mogli tako narediti, ker je bilo sam stari. Ko ti govori, stari? Noben tako ne govori. Ni šans. A vidiš, da sem v tvojem primorskem... Samo, če pred vsakim stavkom daš ma...
Pa potegneš na koncu. Ma ja! Sem prišel iskat prostor za skladišče. A veš, Kšesa, sem malo, v tvojem primorskem naglasu sem začutil malo unga, kadar delaš Rodrigota. Rodrigo, ja. Ja, ja. Dej, malo Rodrigota, pa malo, veš, tako, bil je ta isti... Zdaj si čisto drugim, ja, razumem, ne ramo. Ole, kje pesa, ampak ja, vsi romanski jeziki to, jaz umiram, ljudje se smejejo, Rok, ti si kralj, kdaj boš delil avtograme, dej povej, kdaj boš delil avtograme. Stari, zanč na osnovni šoli križe, no, Ben ni gledal te serije, so gledal vse ostalo. Mladi mojstri financ, RTV Slovenija, mene najdete na koncu 6. epizode, pa čez celo 7. epizodo in to je žal to. Sam tam sem dal noter. Dej prosim spust, ker cel video za outro za današnjo epizodo. Ej, bi sam manejc nekaj res norga pripravljen za konc. Ok, pa ne moramo. Bom pa link... Smal za mudo, ja, pa ne veš, ampak noro bo. Pa, ja, in tako da bom v komentarje... V komentarje dam ta link. Tako da ga lahko pogledate potem, ko bo konc tega šova, pred spanjem lahko to pogledate, pa naredite s tem, kar koli hočete. Ok, gremo naprej. Nič točk, Šmit. Vreden je bilo za ta video. Nič ka točk. Ki bi ga itak pokazal v vsakem primeru, sicer, ampak... Samo sen, jaz sem ti vsem hvaležen. Jaz se počutim, kot da si ti vsaj pol toliko zaslužen, kot bohn, no. Ja, tako, Peki, tebi bom dal eno točko, ker tebe izbral, to meni, da si dober lagal. Ja. Rok, tebi bom dal pa eno točko, če obljubiš, da nikoli več ne boš tega na glas. Pa sem bo dober, stari. Mislim, bodmo iskreni. Sploh to, kar si zdaj naredil tukaj uživo na šovu, je bilo on par, stari, dobro. Jaz moram reči, to ni bohen, ki ga poznam, no. In, drug človek sem, odkar delamo to resnico ali laž, jaz rečem na toliko enih neumnih stvari, ja, sam zato, da imam nove resnice. Sam zato, da boš resnico, okay. To te dela boljšega in bolj zanimivega človeka. Rok, zdaj smo pa že pri tebi, tako da naslednja je tvoja. Najboljš, da rečeš ena ali pa dve, pod eno od teh se skriva resnica, pod drugo se skriva laž, ne vemo, kjera je kjera. A? Kaj boš rekel? Ena, dve, kaj? Številko dve mi daj. Številko dve. Rok, številka dve. Moji študentski cimri so imeli zame poseben vzdevk. Mati pridnica! Zato, kaj klicaj si naredil to, ne? Ja. Ja, drugače, okay. Je bila samo mati prednica. Ja, bom dal piko, okej? Okej. Sašo, ti si bil od Roka cimer, a je bila to tvoja pogruntavša? Ne, jaz sem bil njegov cimer po tem, ko je bil na faksu. Zdaj, okay. Učila, sem bil velik pri njih, ampak so bili drugi cimri. Ja? Mido so pol bila cimra. Ja? A je, birmo, da prideš k tja? Vse sem sprejemal, stari, bolj sem bil tako, samostan. Veš, kaj me zanima, Bohana, to je bilo tako, dolg čas, da ste živeli skupaj, pa tako pa so bili na eni točki pis, da ti si mati prednica, ali je bil tako to neki vent, ki so bili tako, ok, od zdaj naprej si mati prednica? Jaz mislim, da je bilo tako grdoskrat v mojemu lajfu, da sem rekel eno neumnost v stilu pis, da stari, toliko skrbim za vas, kakor mati prednica, in pa so bili vsi, ja, Ja, od zdaj naprej, mati prednica. Ne vem, sem pa zihar. Ja, jaz to vidim. Ja, jaz mislim, da sem, lahko sem rečeva resnica, a moramo še vrlo. Sam rečeva resnica. Mislim, ne vem, jaz zale... Vsi se strinjamo s tem, to se... Ja, napolno, se gled to. Pa zale, ki si rekel mati prednica, je bo tako, jaz nikoli nisem na tega nadim kazate in zdaj tako, ja. Ampak zdaj ga imamo, ne? Ja, Rozga, mati, prednica, bohinc. Točno to, kar ene sestavljenke v mojem srcu so se zdaj sestavljali tako v eno celoto in je zdaj nice. Tudi bolj gre v uho, ka bohen, ne? Ja. To pa ne razumem. A si tapološ? Po mojem je nekaj svelil... Aha, od spodi, glej, še en dokončal je v naslednji. Aha. A si ta položaj kdaj zlorabljal? So kaj klečali na koruzi in podobno. A si jih mučil?
Ne, nisem jih mučil, tega mati prejenca nikoli ne bi naredila. Kar pa sem naredil, pa sem... odvisno, kakšen sem ostan, kakšno fantovsko šolo ste hodili. Sem pa iz enega razloga jim rekel, da moramo zbirati to, a veš, ko odviješ cel WC papir, ki ga porabiš in pa ostane pa sam ta koluta. Rolca. Rolca, hvala. Rolca, to smo zbirali. Noben ni vedel, zakaj, sam zbirali smo jih. A tudi ti nisi vedel. Tep se je sam, ta veš, ki je papir okol na vid. Pač kar rolca ostane. WC papir. Ja. Ja. Ne, tist, kar ostane od WC papirja. Ja, ja, razumem, te rolce od WC papirja. Ja, čak, ampak, to. A za maške ste tudi zbirali? Zakaj smo se kleda zataknili? Če se sam malo vrnemo, zakaj? A, mislim, a ti tudi nisi vedel. Ja. Tep je bilo sam tako, ma veš, ne, kaj v tem fletu je preveč placa? Ja. Mislim, ne, pač mi smo, a veš, kaj imaš une, ta stare klopi kotne, ki se tako malo odpirajo, pa tako, pač tam noter, ja, ni bilo nič radija, pa smo rekel pač, ne, in to, jaz ne vem, kdo je to, jaz sem jih sam pač tja noter začel dajati in pa so bili enkrat tako, zakaj pa to deš, pa sem rekel, zbiram jih in pa so jih vsi začeli zbirati. Koliko tvojih otrok je pa doštudiral pol? To ni, so bili moji otroci. Koliko no, jih je doštudiral? No. Dva od treh. Dva? A sebe tudi štajem, sebe. Zraven. Je 4 od 3 pol. Ja. To je kar dobro, to je kar dobro. 4 od 3. To je fantastičen rezultat. 4 od 3, to je. To se še enkaj vmes prdelo stane. Mustaš se je upravičil za kofefe moment, ni problema, kot sem kot duk sprašuje, a si jih vedno naganjal spat in imel dolge moralne govore, kako je študij pomemben. Ja, to je bohen. Kot sem kot duk, če bi poznal bohna. Ja, to je ta fakt, zdaj. Božko prav, a si takrat pozdrav, začel pozdrav. Razvijati svoj primorski naglas, ali je to kasneje prišel? Ka to je bližji Vatikan. Ma kaj boste pospravili? Ja, pač. To je res, stari. Ma kaj ste pospravili? Mogoče sem ga takrat začel prvič uporabljati, ja. Veš, kaj mene zanima, Bohan, a si padel v to vlogo, a si bil špilmohar, a veš, pa si bil tako val, da bom jaz zdaj delal te scene. Pa hodil v kikli, mislim, v unirudski. Ne, glih mogoče na ta način, ampak a boš tako jih malo okregal, pa te stvari počel, a veš, a bo to del neke fore interne, ali si hotel, da tako, da zadeva mine, a veš, kaj včasih se zgodi nek nadimk, pa sam hoče, da pozabijo folk. Ne, pa nikoli ne pozabil. Načeloma niso me zares ful velikrat klicali, v bistvu je bilo bolj tako zanimivost, takrat, ko sem jim naredil kosilo za vse, so bili oni tako hvala mati prednica, bolj na ta način. Okay. To je bil sto tak respectful moment je bil to. Mislim, malo so me tudi drgali. Lej, kako lepo skrbi. Ja. Oboje. Ampak, ljudje, v komentarje pejte pa napište, mislite, da je to resnica, a je Rok res imel vzdevek mati prednica ali ne? Vidva pa prej izgledali, kar sta se že odločila? Ja, absolutno. Pa potem nekak še tudi povezal, ker vem, da sta bili to prvi dve besedi Rokovega sina, tako da jaz mislim, da je to pač zaradi tega. Tako da bom jaz rekel, da je to... Zdaj moja ti pravaš, že resnica. Še vedno mislil, da je bilo to namenjeno. Resnica. Kako ti si kar skoblem brez unga? Ne, res nimam, prosto... Vse v redu. Okay. Resnica. Pravijo resnica, laž, ne vidim tega, laž, jaz mislim, da je to na Sašatovem zelniku zraslo, tako da, če je laž, upam, da te navijo zdaj tako klical, definitivno veš, ga bomo. V vsakem primeru ga bomo, to sploh se ni zabati, ampak to, a veš, če je pa to laž, je pa to najbolj Sašo laž, ne? To je tist, kar zdaj razmišljam. Sam ne, jaz bom ustravil, to je resnica, jaz hočem, da je to res. A bi ti ta človek lagal? Ne, ta človek bi prosil druge ljudi, da lažejo, tako da mogoče ti rok lažejo. Kocbeka še zanima, če si jih skokolico v prstih, če pol niso pomili posode. Ne, se je pa na eni točki to nehal, zaradi tega, ker sem vedno umazal ful preveč posode in so rekli, da raj ne jejo. Tako da, kaj pa da pucajo. Koliko študentsko je to? Boš se vam prav, kar mislim, da je laž, dvojni vaš enkrat, resnica zagotovo vsekakor, laž, what's up? Aj, kaj moj pa rata, bravo! Eba, bilo bo tako. A vi ste še živi. Ej, tudi ti, pozdravaj, Boštjan. Ej, nač, večina ljudi prav laž, kaj pa je prav? Resnica. Resnica.
Ja, glej, jaz grem s tem. Oba sta rekla resnica. Ja, fuck it. Tako je. Ok. In Rok, daj prosim, razkrije, je to resnica ali laž? Ja, fanta, kljub temu, da si želim, da bi bila to resnica, to je resnica, absolutno, so me klicali mati prednica. Je. Kratek je. Čas. Mislim, da so fanti malo pozabili že na to zadevo. Ampak, če gledal, zdaj spolni, ne, ne. Zdajmo na internetu to. Zdajmo na internetu, stari, mati. Le, ostane za zmeri, folk bo vedel. Mm-hmm. Ja. Če lahko hashtag resnica, pravica za bohna zdaj rata, prosim, hashtag bohan mati prednica. Zdaj naprej. Če lahko, pravica prosim. Za mati prednica? Pravica za mati prednica. Ni treba bohan, ja, sam, pravica sam za mati prednica. Prednica. Ja, mati prednica. Hashtag ja. Mati prednica, ali pa to je. Hashtag mati prednica, ja, tako. Ok, dobila sta vsak po eno točko, trenutno stanje je 1, 2, 3. Nate ima eno točko, Rok ima dve, Peki ima... Tri in gremo kar naprej. Ne si pozabiti seveda zabeležiti tudi vaših točk v, v tisto spredeljnico, kar ne par ljudi že notor. Kar zanimiv. Eni imajo, noben še nima tri. Šarka, te je vzela dobesedno, stari. Glej, pravica za mati prednica. To, bravo. Rok, zdaj si se zagovarjal, zdaj pa še ti lahko malo sprašal, ker je čas za drugo skupno. In sicer... Tokrat bomo začeli z Matjažom. Matjaž. Okay. Na morju sem po grafita v steno amfiteatra. In pa Nejc. Na morju sem po grafita v steno amfiteatra. Okay. Mislim, kdo, če ne ta model z očali, ki zgleda kot delikvent, ne? Tukaj v studiju s sončnimi špegli. Valde, sem tudi prej sem glih vršel z enega grafitanja, no? Ej, dajmo mogoče začeti s tem, Matjaž, kar povej, kaj to pomeni, da si pografitev steno amfiteatra? Ja, da je pač bila ta stena ja. In pol sem nekaj gor narisal. Ampak, ok, kaj bi si narisal gor? Ja, to je pa dolga zgodba zdaj, ne? Ampak, na kratko, res je ta del napis, dolga zgodba. Napis Iron Maiden. Iron Maiden sem napisal. No, tako, ampak čim si napisal? Z barvami v bistvu ne sprejem. No. Narisal. Z vodenimi barvami, temperami? Ne, ne, s temi, ki so... Ko se riše po kamni. Če boš kredo stari pol... Ne, ne, kreda, ni bilo, mislim, ni bilo nekaj, kar se spere, to je bilo še dolga leta temno. Aha, ok. Nejc, kaj je bil napis oziroma ilustracija tvojega grafita? Ni bila ilustracija, bil napis MC Mit. Reprezent. To bo moje umetniško repersko ime takrat, da bo v srednji šoli. S čim si pa napisal? A štekaš, ker Schmidt sam brez šeja, ker večinoma takrat spletne strani niso imele šumnikov in bo sam ja, razumem, mit. Še vedno imaš ta mer, stari. Dej, ja. Ja. S čim si risal? Črn spray, navaden. Aha, samo to, zelo je na tako. Boring. Pekive voščenke so definitivno bolj zanimljive. Ne, niso bile voščenke, stari, to je bila orang barva, tako s čopičem, plop, pa... S čopičem ja, si barva? Ja, ja, pa ti razlož barvo, ki je pod pritiskom v enem ne, kontejnerju, ki pol pritisneš in šprica ven, kvaj bolj napredno. A? Ej, okej, okay. Okay, wow. Fanta, dajte se nekaj kreirati. Ampak vi spoh ne razumete, ljudje, koliko je bil velik ta napis. Ljudje imajo vprašanja. A je to že zastaralo, Davida, zanimljivo? Kodbek je pa pravo pografitiral. Ja, ja, tudi ti imaš en i preveč, tako da tudi ti se motaš, ja. Ne sam jaz. Matjaž je itak znam, da grafita, kaj sta narisala, to sta že povedala, ne? Oziroma kaj je bil motiv. Uh-huh. Matjaž zgleda bolj umetniško nadarjen, sorry, Nejko. Špeki stari. Amfiteatra pa a na slovenski ali na hrvaški obali, kje sta bila? Kaj da sam te dve obali obstajate, ne? Samo ampak, tem, obstaja tam. Jaz sem bil. Ne, pri meni je bilo na Hrvaškem. Pri meni je bilo pa v Sloveniji, na Debelem rtiču pravzaprav. Tam, kaj je v zuni amfiteatr, če ste kdaj bili. In pa sem jaz tako čez celo špuro sem napisal z enim kolegom na veliko. Čez une ribice in rakce, ki so jih delfinčke, ki so risali. Sva mi dva na veliko napisala z rdečim pa s črnim Iron Maiden, da se je po mojem z Hrvaške videli. Iron Maiden. No, moj je bil na Debelem rtiču. Ene tokle velik, tako, ali pa malo več. No. Bilo je pa v Trogirju. Moj je večji. Vprašanje za Matjaža.
A ste gor narisali kakšno tarčo za... Ne, to je bilo pred kurcometom. To je bila okay, stara okay. referenca. To je ja. To so pa tudi gledalci. Gledalci. Bravo, lojalni bravo, gledalci, ja. Okay, kakšna je bila situacija, Matjaž, ker se je to zgodil? Sta pila ali sta bila pač ena od otrok? A ne, ne, ne. Midva so bila tam dva od mulcev, ki so nam dali barve, pa so rekli, da nas rišete po teh stenah. Tako da mi, nama ni nič mogli zastarati. Midva sploh nisva bila taka pobalina, kot kar zdaj izgleda. Je pa res, da ni noben pričakoval, da bova na veliko napisala Iron Maiden čez celo vrsto. No. A je še kar tam, slučajno veš? Na zadnje, kar nekaj let je še bilo, na zadnje, ker sem bil tam, ga pa ni več bilo, so pa že ribice bile čez cel napis, tako da so ga uspešno. Odzaj, da se obnovi, ne? Ja, cajt bo, da se obnovi, moramo iti kaj. Meni je v bistvu ta vprašanje, se mi zdi zelo detektivski. Naštej pet komadov on Iron Maiden, Matjaž. Run to the Hills, Number of the Beast, Be Quick or Be Dead, Aces High, pa Hallowed Be Thy Name. Verjetno njihov najboljši komad. Ok, je lahko en, ki pozna Iron Maiden, ali pa ki ima Google. Sem lihko te reči, ne. Ok, Nate, situacija, zakaj si ti šel delati grafitja? Midva sva pa šla z mojim takratnim sošolcom, ki ima v Rogoznici flat, sva šla na Tomosu Automatiku v Trogir, kupati ta sprej, pa eno bojo. I pa sem jaz videl ta sprej, in pa bi tam teater, in sem jaz tako iško, jaz sem pa klej podpisal, gangsta, se veš, in pa sva na tem Tomosu šla nazaj do Rogoznice. Ok, kva je zgodba za to bojo? Pa se je tam dogajal. Jezus, kaj boš rabu... ti še eno knjigo napisal iz tega? Jaz si iskreno kaj zgodba za to bojo? Rabu je pač eno bojo za svojega čovniček imel tega napihljivo. Zna tega človeka, pa se te zadeve grejo skupaj. Kdo se ti zdi bolj dobi? Čakaj, najprej ljudje, daj pejte v komentarje. Tudi Tomos Štirka je tudi na unem čovničku. Pejte v komentarje, prosim ljudje, pa napište, kdo mislite, da je zares pografitov ali pa pografitiral steno amfiteatra na morju, Matjaž ali pa Nejc, Rok, kva se ti, kaj svita? Pa lahko še odgovorimo na ta vprašanje, ker publika je zdaj zelo, zelo aktivna, se mi zdi. Dajmo še ne par teh zadev noter, da vidim. Mogoče si jim bolj izkristalizirali. Še kaj od vprašanja. Okay, mislim, da smo jih drugač ful ponucali. Definirimo amfiteater, a tako šolski tipo piknik plus lokacija ali samo hate crime proti Rimljanom? Pri meni je bilo to absolutno to ta prvo. No. Mislim, da debeli artič nima rimskega amfiteatra. Yeah. Tudi Trogir ne. No. Čeprav je bil kar velik, še vse moram reči. Je teater v Trogirju, ki še kar obratuje. Ja. Ljudje so že kar napisali, čaki, Nejc resnica, Matjaž resnica, Iron Maiden laže, Matjaž laže, Peki je bolj grafitarska duša po njegovo. Spravo, ljudje so bolj za peklaja, ampak niso pa 100%. Kaj pa Rok Bohinc, a.k.a. Mati, kaj pa Mati Prednica, mislim, a? Kaj pravi Mati Prednica? Razsvetli nas. Tako, zdi se mi, kaj mati prednica misel je, da Peki je bil definitivno tak lumpak, da bi naredil en tak ful velik grafit, medtem, ka neko pa ni tak velik lumpak, ampak bi pa naredil tak ful majhen grafitek, ne. Tako da mi je nekaj tazga. To je zelo dobro razlaga, ampak... Več je pa bilno, tak je bilno, što se ni bil sprej. Dejte dokaze, če imaš link, prosim, daj link v komentar. Rok, ti pa povej, resnica ali laž za kogo. A se ti spomniš, a je na Debelem rtiču kakšen amfiteater? Mislim, to se zdaj ne moram spomniti. Ja, nekaj so prostori za zunanje. Tam par, odspodi par bazenih je. Tam, kaj je zaključen, kaj želaka odspodi, junaka. Imaš, Densko je. Tam, kaj morje imaš, pa imaš pa bazen, pa amfiteater. Mislim, amfiteater, no, pa če neštenge so posidene, tako da... Mislim, stopnišče je narejeno. Mati okay, prednica, škaj. Dovolj zabošavanja, treba se odločiti. Mislim, zdajte mi prosim prostor za meditacijo. No. Staj, vi veste, da sem mati prednica. Kdo govori resnico? Peklaj ali Šmit? Jaz mislim, da Matjaž govori resnico. Mislim, da je to nadaljevanje sage o Matjažu Lumpku. In fanta, dajte kar takole na 3-4 zdaj, razkrijeta 3-4 zdaj! Yeah. Hey.
Bravo, bravo. Sam skoraj sem te imel, skoraj sem te imel. Malo si me imel, stari, ta rogoznica me je čist zapeljala. Ja, ja. Pole pa moj brat v komentar rekel, da ima dokazane, pa je bilo konc. Kje za dokaz? A to je tvoj brat? Ja. Daj link. Daj link, ja, daj link, Gašper. Jaz tudi nisem videl sploh tega v resnic. No, no pa pa kot. Ja, ja, ja. Se sem bil tak bolj preprečil. Se smo vedel. Za te dokaze še sam nisem vedel, stari, tako da bom prav vesel, če jih res ima. Bi, bi prav vrčen. Zadnji resno snimo vsako kriminalno dejanje, ki ga narediš, stari. Jo. Ful veliko enih kriminalnih dejanj, ki se tukaj dogaja. Tudi to, no, Matjaž. Jaz sem že vse povedal, tako da... Ej, te umetniki sam zaživel. Glede na to, da je vdrl pa ukradel kombi, bi rekel, da tudi grafitat, pod, a veš, te, naokoli ta Schmidt lahko, brez problema. To smo že pozabili. Nisem vdrl. Dal sem pač, link, sem, dal. Ja, sem vdrl, ja. Kam je dal link? Ne, jaz ga nisem videl. Mogoče kam privata, nam je privat kam poslal. Ne vem, če nam je. Dobar, gremo Demo, dalje. Ok, da gremo, da dobujemo z oddajo. Ok, gremo naprej, ja, da dobujemo z oddajo. Tako, Rok, eno točko si dobil, Schmidt, nula točk, Peklaj tudi tebom dal nula točk, ker ni lepo grafiti. Valjda, okay, ni ja, lepo itak. Grafiti. Ej, ja. Ampak čeprav so nam rekli, da ne to delamo, ampak čisto razumem. Ja, kaj, a kar, če ti rečejo, boš pa naredil. Okay. Če vsi drugi ja, skočijo smosta, kar kol mi reče, tutel, pač kaj. Grem. Ja, no. No, jaz ti rečem, da boš zdajle povedal eno številko. Številka pa bo ena ali pa številka bo... Dve. Pod eno se skriva resnica, pod drugo se laž, noben ne ve kaj. Kaj? Ok, dajmo številko dve. Številko dve. Matjaž, številka dve. Sem član elitne organizacije. Ok. A ja? Ja. Ok, alo. Jaz bom sam probogant, a je to slučajno eno tajno, neustanovljeno društvo, ki frca te une kamenčke, je to ta organizacija? Ne, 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 ne. Ne. To sem foreshadoval že ful preveč. To ni Kud Kiks. Kdo, ljudje se nam lahko pridružijo, nismo toliko elitni, ok? Ok, ok. Glede na to, da je elitno, kaj so tvoje bonitete, ko si član te organizacije? Ja, bonitete so, da si član... Bonitete so, da si član te organizacije. To je že samo po sebi boniteta, stari. Pa pa ja, tako, kot vse druge organizacije. Imaš kaj bi hotel biti del te organizacije? Imate kut, kurca ja, med. Zato, ker ne more vsak not, ne. Pa, ja, kaj je zate elitno? Elitno? To tudi ljudi zanima. Ja. Kaj je zate elitno? Glih to, da je nek prag, da ne more vsak zdaj noter, ne. Okay, moraš neke pogoje moraš izpolnjevati, da prideš v tako organizacijo. A si ne? V iluminatih, Peklaj? A si slučajen ti? Na to nimam odgovora, ampak za potrebe tega vprašanja ne. Ne? Ej, člani, a je tudi skrivna organizacija to? Ne, ne, nikakor ni skrivna organizacija. A sta člana ti pa tvoj brat? Od ljudi, ki jih poznam... Dajmo tako reči, od ljudi, ki sem jih poznal, preden sem postal član te organizacije, sem samo jaz član te organizacije, da vem. Zato se mi zdi pa tako preklet elitna, ne? A so to anonimni alkoholiki, ki tam je tudi kar prav. Ne vem, če bi anonimni alkoholiki označil z besedo elitno, mislim, da lahko vsak z malo ja, truda postane anonimni alkoholik. Ja, ne moreš, ne. So zelo stroga truda. Pravila, kdo je lahko z noter, a veš, mislim... Ja. Z malo truda bi šlo. Lahko poveš, čim se ukvarja ta elitna organizacija? Ta elitna organizacija se ukvarja... Jaz sem svež član, jaz morate razumeti, jaz sem še lepo leta član te organizacije. Tako da še ne vem vseh mejhnih stvari, ki se dogajajo. V bistvu sem 4 mesece. Kako bo sprašil noter? Ja, greš narediti en tak prav poseben test in potem ti rečejo, veste kaj, vi ste lahko že v naši organizaciji. Stari, to je po moja, da zdaj prav najboljši del naše oddaje. Oh my god. Meni kot, jaz sam nočem vprašati, katera organizacija je. Jaz bi sam tako malo to... Greš, a ti povem, kako zgleda ta test. Dej. Ok. Tako, najprej samo dvakrat na let je. Tako da ne moreš glih kadarkoli, ne? In potem okay. Prideš in te posedajo tako eno sobo, tako z drugimi ljudmi in se z njimi nič ne pogovarjaš ali pa nič. In potem dajo pred tebe test in ti ta test rešeš
in potem ti rečejo... In potem povejo, a si fotor ali nisi fotor? vi ste pa iz pravega testa za našo organizacijo, nekaj na ta način tako rečejo. Ej, kaj bom jaz sklepal? Jaz bom sklepal, da je... ne, sorry. Prosti, to je bil napačen David Žnidošič koncer. A je to ta organizacija? Mensa, to je absolutno organizacija, ki mislim. Bravo, David. Jaz sem član Mensa, apsolutno, 100% to drži. Jaz sem... Minstre. Okay. Mensa, ne Mensa. Sam tako, okay, a je Mensa ali je slučajen, pekla je slučajen, a si prosto zidar? A si slučajen ne. Tudi prosto zidar? A veš, kaj sem najprej mislil, da boš malo Hermiono izvedel, pa boš tako, a je Mensa ali je Mensa? Ne, David je imel apsolutno prav. Jaz sem definitivno... član Mence. Viktorija se je kar že odločila, da je to debela laja. Se pravi... A je to nekaj, kar bi jaz, kar Mensa, se ve, je to splošno znanje? Glihto me je zanimalo, zdaj, če bo kdo sploh vprašal, kaj Mensa je, to pa... Mensa pa je organizacija za res ful pametne ljudine. Sam moraš biti res ful pameten, pol si pa lahko član Mense. Ta test, ki si ga rešil, a mi lahko poveš kakšno vprašanje iz tega testa? Ne zares, ker je vse slikovno. Ampak, tako, mislim, take neke stvari, IQ test je, no, se to si sigurno že kdaj rešval na internetu. Tako ti rečeš, da poveja ti... Ja, sam povedal, koliko ga imam, pa je bilo tako v redu, ne rabeš več hodati sam. Te imaš vozniški izpit, ne vem, za kaj smo lahko To ni. Okay, a je to organizacija sam teh ljudi, ki so včas slabo videli, zdaj pa dobro videl? Ne. Ker to je tudi zelo specifično, pa gledaš glej, slikce, pa okay. Koliko vidiš, pa... Ne, Šmit, razmisel, če tako rečeš, koga pa poznam, ki je res ekstremno pameten, valjda pomisliš na Peklaja, no. Mislim, se to ni za res presenečenje zdaj. Stari zamatori vrst, sve hvala ti. Ja, točno to. Veš, zakaj to lahko delam? Ker sem pameten. Lipa. Oh my god. Kaj je kriterij, da lahko priješ v Mensa? Koliko moraš biti? Ja, moraš imeti dovolj visok IQ. Jaz zdaj ne vem, koliko je zares, jaz ne vem zares, koliko je meja. Men so rekli, da imam toliko visokega, da ne vem, a se ga ne da zmeriti ali mi noče povedati, ker bi bil lahko nevaren za svet. Ali... Rekli so mi, koliko je že, tam piše, 150 plus so mi rekli in vozi, Miško. In zdaj vem, da imam 150 plus IQ-ja. 100 je povprečje, ne? 100, vsi vemo, da je povprečje. Tako da pol si pa zdaj pa pomislite. V čigavi družbi ste že vsa ta leta. Mislim, povprečje je nekaj, mislim, da pa lahko zdaj naslepo govorim, ampak mislim, da je okrog 70 pa do 150 je povprečje, a do 140. Ne, 70 to je pa kar, že... To pa kar veliko povprečje, stari, ne? Povprečje je ponovati ena številka, ne vem. No, mislim, ne vem, če je gledal 70. Ampak... Načeloma IQ deluje tako, da je... Gauss, je 100. Ja, ampak to je na sredini. Ni točno ena številka, mislim, po Gaussu tudi ni ena številka. Ne, povprečje je zelo ena številka. A si ti profesor književnosti ali statistike? Čist tako me zanima. Jaz sem že 9 statistik na faksu, tako da... Kar ti misliš, je pa standardna deviacija od... Ja. Sredini. Ej, odkar si omen, si kar ena pizda, veš. Ja, zdaj, to tako je. Kaj te je privabilo v to elitno organizacijo? Pa enkrat sem si tako rekel, folk mi skozi prav, pizda peki, ti si tako pameten, pa sem bil tako, ampak koliko sem zdaj zares pameten? In sem šel delati ta test. Tako, evo, okay. Ni fore. Folk pravi resnica. Enač, folk, pejte v komentarje, pa povejte, mislite, da je resnica, a je... Matjaž Peklaj je res član elitne organizacije Mensa s tem ogromnim IQ-jem. Eni so že kar napisali, le ljudje verjamejo. Mislim, vsak, ki je videl, koliko imam veliko glavo, ve, da je to res. Peklaj je 150 cc IQ. Laž z velikimi tiskanimi črkami. Tako da, oprosti. Sonja, zameram. Sorry. Sonja, tudi, Sonja. Tudi, če mogoče je laž, sam tako. Laž! Ok. Laž, lahko da je resnica, sam ne omensi, ok, laž, ker pol bi bili ostali trije že prej člani, ne, mi smo bolj tam. Niti približno, ne. To je res.
elita si je skozi želela imeti pekija med člani. Ja, ja, ja. To je res. Tam gre ta svet in elita. Del, hvala. Tok velika, da še Dončić ne bi mogel zabiti v njo. Boom. Z njo, ja, ne. Ne v njo. Kaj? Kaj sem rekel? Z moja glava je tako velika. Ej, jaz, ej, aj slučajen, tebi gre IQ gor, nem pa jaz ko mi beram, ko mi govorim, uredva ne razumete statistike za res. Jaz vse, kar je, jaz, dajmo tako reči, jaz vse, kar je v mojem oči delam, da bi moj IQ ostal obvladljiv. Ok, obvladljiv. Ampak mi samo delno uspeva. Folk prav laž, Viktorija prav laž, še enkrat je rekla laž, ker je že rekla laž. Kaj pa mati prednica prav? Absolutno, jaz verjamem v našega Matjaža, jaz mislim, da je, da ima nadpovprečen IQ, mislim, da je to resnica in da je član mainstream. Zdaj smo prišli na to, da je član elit, jaz trdim, da je član elitne organizacije, ki lahko da je mensa, to je nekaj. Kako pa da je to član kakšne druge elitne organizacije in bom pa pizdil, če je to družina Peklaj. Peki srka IQ drugih, yes. Šmit, kaj ti praviš? Jaz sicer ne moram reči, da sem popolnoma prepričan, ampak iz razlogov, ker ne upam reči čisto neš drugač, bom rekel, da je to absolutna resnica. A te veliki oči član... malo metal, intimidirajo. Zastrašujejo. Ne znamo besede uporabljati, kaj je toliko brihtel, lej. Meni je všeč, kaj si prav iskal, to intimidirajo, kaj to je tako ja, kao, večja to, beseda, jaz jo poznam. Intimidirajo. Se pravi, ti praviš tudi, da je to? Resnica, absolutno. Resnica, okej, okej. No, veliko ljudi je rekel laž v komentarjih, veliko ljudi je rekel resnica, tudi vidva. Zdaj pa najbolj pomembno seveda je, kaj reče Matjaž Peklaj. Ja, mogoče je najboljš, da kar pokažem svojo člansko izkaznico. Leti tole, a? Ne vem, če veste, ampak narejena je iz zarodnih celic. Slaba šala. Slaba šala. Tako se začnejo te teorije zarote, da star, ne reki. imam pa še foto dokumentacijo mojega potrdila, da imam IQ nad 153 in ne vemo koliko, ker če imaš nad 153, ti ne povejo. Zato, da ti ne prije v glavo, ne? Ja, ja, mislim, da je prav nekaj s tem, nočemo zdaj, da svet si podjarmaš s tem. In, a te je Sova te že klicala? A Sova, ne, jaz sem malo pričakoval, da zdaj bom nekdo začel trkati na moja vrata, ampak zaenkrat še ni. Razen bolj. Ta IQ test v resnici sam en full easy board game zate. Ne, mislim, ja, pač je res, da mi je bil easy, no. Ampak, ker drugač ga verjetno ne bi tako hitro opravil, kakor sem ga rabil, ampak je lušen, no. Tako imaš tako zaporedje, imaš tako mrežo 3x3, pa vedno ta desen spodn kvadratek manjka, pa moraš od spodi izbora povedati, kjer je ta prav. Tako, luškan. A bi pomagal v golfot? Način za nagrajevanje avtistov, da je prav tako obral, stara svaga čas. Zvore, res, prav kartico vam dajo pa vse. A bi nam pomagal v golfot, da bi še mi prišli noter, ne? Maybe, ne? Pa jaz mislim, da noben od vas zares ne bi rabil golfot. Ampak bomo pa vedeli šele, če boste šli na test. Ne? Če bomo šli... Ej, a ti povejo tudi... Pa jaz absolutno ne upam it, ker če bi tam... Ja. A ti povejo točen IQ, če je tako povprečen ali pa podprečen? Ne spomnim se točen, ker sem poslušal bolj navodila za tiste, ki bo ful velik. Ne, jaz zdaj ne rabim več biti duši, ki živemo. Ne, mislim, da ti povejo, do neke točke ti povejo, tako gledaj, tvoj IQ je, ne vem, 130 varianta. Ampak, če si pa nad 153, pa pač sam dobiš, da si nad 153. In si član elitne organizacije. Jaz sem šel vmes še googlat, absolutno je povprečje IQ, zato ker je pač, ker gledal procentualno, koliko ljudi pade v ta, tako da upoštevamo tudi Gaussovo krivuljo, tako da ni ena številka povprečja, zato ker je pač nemogoče izmeriti tukaj povprečje oziroma aritmetično sredino. Sorry, nima nobene veze z IQ. Lestvica je tako postavljena, lestvica je zato tako postavljena, da veš, da če imaš nad 100, si načeloma nad povprečjem, če imaš pod 100, si pa pod povprečjem, je pa to iz generacije v generacijo drugače. Ampak če rečeš, kaj ne bi bilo povprečje, je pač 100. Ok.
Je, kukar mi je zabavno, ne se z mano kregat, ne se z mano ja, kregat, stari. Lej. Moram, kartico imaš, kaj in kartico. Ja. Ne moreš, ne moreš. Imaš ti kartico? Imaš ti? Prazno, škatlo, kaj je? David je napisal, da Sova verjetno še ni prišla na trga na tvoje vrate, je pa vredno že prejel klic skupine Čuki. In pa Sonja prav, vzavam nazaj. Ja, zdaj se boji, ne? Zdaj se Sonja boji. Ja, ne, se boji. V redu, Sonja, vsem odprostim. Jaz bom milost. Tako, zdaj pa sam na hiter pogledamo, kakšne so točke. Se pravi, v vodstvu je Rok s 4 točkami. Kaj se dogaja? Ja, to so obratne točke neki. In potem je... To točke, ki jih potrebujem, ne rabam. Ja, na drugem mestu. Hej. Kaj? Jaz imam točko. Mesto, na drugem mestu, imaš dve točki, sorry, prej sem pozabil še opisati, kaj si tudi zdaj rekel resnica. Peklaj s 3 točkami in na 3. mestu Schmidt z eno, imamo še eno pač rundo pred nami, zadnjo, z dvema, sorry, z dvema. Kaj? Je, dost. Ne ramo, jaz sem zmatran, otrok. Še zdaj, ena je, konč. Še ena hitra, bomo hitro, Peklaj bo zdaj ugibal in sicer, nice. Schmidt, boš ti začel? Lahko. Skupna, daj, Schmidt. Pizdano, kaj se to dogaja, sorry. O, še enkrat pogaj. Jaz takaj slabo vidim. Schmidt, dej. Jože Potrebuješ me je prepoznal na otroškem kresovanju. Kaj želih v čukih, ne? In še Bohan, mati prednica. Jože Potrebuješ me je prepoznal na otroškem kresovanju. To je zdaj, moram priznati, da je izvrstna dilema, ne? Zaradi tega, ker ko slišiš otroško kresovanje, valjda rečeš Bohan, ne? Ko slišiš, nekdo me je prepoznal, valjda Schmidt, ne? Sorry. Sorry. A je bolj pizda rato, ne? Ja. Zdaj sem padel sem v ta mood, prosti. Do konca šova bom ven. Pismo, ne, ok, kdaj je pa bilo to vprašanje za oba? Dej ti začni, Nec. Kdaj je bilo to? Letos, zelo, 2 dni nazaj. Aha, ok. Kaj pa pri tebi, Rok? To je bilo 30. aprila, takrat, ko se kresuje. Pač, pa letos tudi. Ja, pa se vse, letos, lansk let, pač se jih ne, ni, zanima me kde. Poznal, tako da verjetno se ni nikoli zares zgodilno, ker ljudje ne prosti, poznajo, rok, no. Če sodelujejo z mano v kakšnih drugih projektih. Bilo je pa otroško kresovanje, to sem tam sem bil pa zagotov, zato ker sem krip in pač gledam otroško kresovanje. Ja, valjda, mislim pa otroka imaš, ne to tudi. Ja, nema zdaj to scen. Bom tako ka Sonja, no, pa bom rekel, vzamem nazaj. Ok, se pravi, eno ja, dnju okay. Je bil prepoznan. Kaj je bila pa vajna vloga na tem kresu, Rok, mogoče zdaj ti začni? Jaz sem zakuril enega otroka, ki sem ga pol vrgil na kres, da je zakuril vse skupaj. Peklaj, pita kogane. Okay. Kaj si naredil? Enega otroka je zakuril pa vrgil na kres. In pol je bil Jože... Ti si Bohan. Sem vedel, da te nekje poznam, ampak zdaj Jože, mi je pa jasen. Ne, Jože je bil najprej, kdo pa je ta model, ki meče otroke na kres, pa so bili pa ostali člani v bandu, ej, to je ta iz RTV-a, pa je pa še Jože, Rok Bohinc, in tako se je spomnil, da sem jaz. A ni bil najprej tako, Mario Gal, ne, ni, čaki, ok, Rok Bohinc. Ne, Mario je bistveno bolj postavljen, kar pa jaz, no, ampak dajmo reči, da se si malo odkupil. Ful je bolj postavljen, res Mario dost dobro zgleda. Jaz mislim, da si ti drugač zelo postavljen. Jaz mislim, da bojo tudi ljudje v komentarjih, dajte mi malo pomagati, folk. Povejte, Bohno, koliko je postavljen. Ja, sem okay, Schmidt, kaj je bila pa tvoja naloga? Pač eni so brihtni, eni so pa lepi, ne? A ne? Povejte tistim, in kaj sem jaz kar so, ne? Kaj od tega je Rok, ne? Kaj? Nič nisem nesramen, sam pravim, ne? Nimajo vsi vsega. Glavno. Če jaz grem se na nočno. Schmidt, kaj se pa pri tem? Čakaj, to je bilo toliko bizarno, zdaj, kaj je Rok govoril. Škaj, jaz sem pa helikopter vozil. Notri so bili Čuki, Sidarta, pa Dan D. Evo. Ok, starene, če tega dvojega ni bilo res. No, men ne govori resnice, jaz sem to s svojim superiornim IQ-em ugotovil. Da neče od tega dvojega ni res. Tako da lahko zaključimo. Super, jo. Loh, le. Dejmo na hitare. Ne, jaz minuto sem bil vam dam, obiskovalec. Da sem bil, obiskovalec sem bil. Obiskovalec. Okay. In z Jožetom sta bila tam na isti strani ognja in je bil, in nisi bil ti najprej tako, oh fuck, ampak je bil on, oh, glej ga, model. Ne, fore, da je on pil.
On je pil in zabaval otroke, veliko so pil in od kokodakalo je pišče cestišče. Ne, poglej mene, o nec, sem jaz tako, oj. In potem so se vsi obrnili k meni in je bilo malo naroden. A smem sam eno vprašanje imam. A je možno, da je Jože Potrebuješ, ki velikrat nastopa na nekih otroških zadev, ker imajo veliko otroških komadov, rekel, o nec, enemu necu, otroku, ki ga večkrat vidi na teh otroških zadevah in je mogoče že, in je rekel, ej, nec, živo. In si ti vzel spotlight tega otroka mogoče. Ne, je verjetno, da smo štirje začeli nazaj mahati, tako da jaz sem se počutil del te publike, no, tako da, ne vem, no. Nec je drugače izredno, izredno redko ime. Je, je, dost. Ne, ni, 15 je bilo v svoji šoli, v istem razredu. V istem razredu vas je bilo 5, ja, to je laž. Ja. Kaj? Ne. Ne. Zakaj sem to... vidiš, to bi lahko dal kot resnico. Fak, stari, to bi bilo zapravo. Od 22-ih, a neki tazga, tako bizarro, četrtina, da si bilo nejco. Kjer si bil ti? Okay. Jaz bil nejc 1, ali si bil nejc 2, si bil nejc 3? Ne, bil sem Schmidt. Schmidt. Ej, folk, dajte v komentarje napisati, za koga mislite, da ga je prepoznal Jože Potrebuješ. Roka, mati, prednico, bohinca ali nejca... Nejca Šmita. Zdaj pa, Pekla, eno vprašanje še, pa se moraš odločiti. Daj. Ne, jaz se bom kar odločil. A se lahko že zdaj se bo že odločil? Ja. Ja. In imam tudi, veš kaj, pa bom rajš malo bolj razložil, zakaj sem tako odločil. Daj, razlož, pa rekel... malo suspens, malo drame. Pa, ja. Pa še enkrat bi rad Nejca spomnil, da on zaključuje ta del. Pa da še pobiramo, epsko, pa folk, ne? Folk še daje lahko predloge, ne? Ja, dejte predlog, kaj ne Schmidt naredi na koncu. Jaz se bom zaradi trenutnega točkovnega izida odločil, kukor se bom odločil, zato ker se mi zdi, da sta možni dve zadevi, ali da je, ali da Bohan govori resnico, pa me hoče zavest, pa se mi zdi sam tako prav pa ne zmagati, ali pa Bohan laže pa pretirava, zato ker mu je smešen, pa se mi zdi pol... Edino fair, da zmaga, ker je to res krcarsko. Ker je rekel, da bo fuknil otroka, ne? Druga možnost, da si me, oziroma tretja možnost, da si me pa ti prezadel, ker si rekel, da me ne bi noben prepoznal, niti ne moj sodelavci iz RTV-ja, Jože Potrebuješ, ker dela v istem mladinskem in otroškem programu kot naša oddaja, pač Ribiča Pepeta. To sem vse vedel, absolutno sem to vse vedel, ker sem... Sve ne vedel, če ima 153 minut. Če se jaz ne vedel. Ja. Če kva boh, ti si na TV-ju. Inteligenca dviga še čustvena inteligenca zmanjšuje. Ej, mogoče ti lahko pomaga, ka vidim, da si se malo zapletil. Viktorija prav, Nejc govori resnico. Nejc govori resnico. V bistvu je rekla, Nejc siguran iz radija. Nejc govori resnico. Bohan resnica, rok, kar predvidevam, da je rok resnica. Bohan R. Bohan resnica. Hvala za to pomoč. Ja, jaz bom kar ostravil na Bohnu. Mislim, da mati prednica govori resnico. Mati prednica govori resnico. Mislim, okay. Za to zadeva, ali ne, no? Fanta, evo, točno tako, le, mati prednica resnica. Na 3-4 zdaj, prosim, povejte, kdo govori resnico in kdo ne. Na vse je važen za resnico. 3-4 zdaj! Šmenta. Superioren intelekt. Nula to. Ne, ne, dosegel sem točno to, kar sem hotel. Sam vi ne razumete mojega načrta. Redemption. Misliš, 6 potesov naprej. Ja. Točka je bila podana, imamo zmagovalca, ga bomo razkrili vsak trenutek, ampak preden pa to naredimo, pa bi prosil, ljudje, dejte v komentarje, please, napisati, kako naj Schmidt zaključ ta del. Vi pa prosim povedite, kje se vas lahko vidi kaj uživo. Ali pa če imate kakšen projekt, rok? Ja, nič, jaz zdaj mečem otroke na... Ne, daj resne stvari, prosim, no. To nedeljo sem na zaključku podjetniškega inkubatorja, povezujem, pa imam ful enih pogovorov, pa enih teh, predvsem smrtljivcem, kaj sem še rekel, v soboto, sem pozabil katerega, naslednjo soboto sem na Supermaestru pri prijatočkih iglujih v Menzi pri Koritu. To je pa 13. To. Ja, 13. Okay. Hvala lepa, drat sem pa ful na morju. Sem mogel s tem zaključiti. Ja, prav. Prav tenk za to. Milo ima pa z Dinotom, se pravi 8.5. Mava 2+1 gratis v Šmeksu v Radolci ob 8. Zalejšujem link v komentarje. Sam še 3 karte so.
Tako da, če želite prijeti, pridite, da je v bistvu praktično že razprodana. Tanja Žagar pride kot gostja, tako da. Jaz sem pripričan, da bo fino. Peta, peta. Ok, hudo, peklaj. Ja, lahko se vidimo v trgovinci, itak tako kot vedno, to je to. Drugač pa, kaj, v bistvu mogoče povemo na te točki, da bomo začeli imeti zraven prste pri nekih komičnih večerih uživo v lokalu Harac Pub v Ljubljani. S 17. majem se začenja, vsako sredo se bo tam smejali in veliko bomo pri tem imeli zraven kiksovci, kakor zaenkrat kaže, tako da pridite kaj pogledati. Nice. Drugače vsi dogodki pa to bojo v, tudi na konc, ko so v javni špici, bojo na dogodki pa vse to. A tole pa ni dal režiser noter, tole je bilo pa kar... Z tega ne štikam čisto očen, ampak hvala. Pravijo, da si, da imaš, da si lep, ne pa brihten, to pravijo. Lep! Smo prej rekli, da ne povejo, ali kaj naj te pohvalijo pa to in so rekli, kao, da lahko si lep. Zdaj, veš, razlagati moram, zato to pravijo. Razlagati, ok, ok, ok. 14. maja, fantoščina v City teatru, lepo vabljeni tisti, ki še niste videli, Bergant, Papič pa jaz, pa res tega ne veš, podcast, narošte se, zdaj smo na YouTubu, lahko gledate, lahko poslušate vse ja. To. Ja, drugače, če 14 dni pa čačkarije. Stand-up na trenu, v Kranju, hodobo, ja. Stare nastopa. No, jaz sem v aktualnih femičih zdaj, na YouTube nice. Imate tudi podcast. Ej, posod smo ljudje, posod smo, v mensi, v femičih, dejansko celoten spekter IQ-ja mi pokrijemo. Noro je, noro je. Ej. Kjerkoli že padete na lestvici, imamo nekaj za vas. Ej, seveda se šalimo. Tukaj razkrijemo zmagovalca, zmagovalec nocojšnjega, resnica ali laž, je Rok Bohinc, Bohan, male zmage, seveda ultimativni zmagovalec, pa je seveda Matjaž Peklaj s svojim ogromnim IQ-jem. Največji zmagovalec nocojšnjega. Ja, sem mislil, da boš na ta drugo ogromno zadevo mi omenil, ampak tist ne ostane. To je pa med nami, to je pa za pol, kaj nehamo. Največji zmagovalec nocojšnjega večera pa ste v bistvu vi, ker boste zdajle deležni tega, kar bo Nate Schmidt delil z vami. Nate, odr je tvoj. Zdaj moram neko odjavno špico narediti, tako. Bom jaz tvoj še špico dal ekstra, če slučajen mehna možnost obstaja, da to ne bo dober. Imam še zmer špico pripravljeno. Gledam, drage dame in gospodje, jaz sem prepričan, da ste se danes imeli fajn pri takih fantih, kot so Rok, Matjaž in Sašo. Vem, da postane kar vroče, tako kaj vroče postalo kar me, tako da jaz mislim, da je bila to odlična ideja. Vse te opremi, ki jo imam klele. Bravo, smete in adio. Okay, bebe so čist mokre, Schmidt, to je to. Ok, bravo. Ej, najlepša hvala, da ste razbijali. Uživajte, Schmidt. Hvala za to. Ej, se vidimo. Čau. Ampak kdo kakšen komp za posoditi? A si si polil? Ej, internet ti boljš dela v Rdolci, odkar si polil tole. Ej, Nec, a ka vas je bilo 5 necev v razredu, pa niste nikoli razmišljali, da bi imeli tako en boyband? Tako vroči Nec. Ja. Lej, kolik stvari. Lej, kolik stvari, da pejte to gledat, ljudje. No. Pejte gledat. Lušno, lušno. Se vidimo, folk. No, radi vas, mamo. Pa.